Pozdravljeni! Moje ime je Laura in imam problem. Na policah imam pospravljenih kup knjig, iger in nogavic. Ne vem pa, koliko jih imam. Vprašala sem se, kaj bi lahko storila, da bi ugotovila, koliko jih je. Lahko bi jih sicer preštela, ampak to bi mi vzelo veliko časa. Potem pa sem se spomnila. Število knjig, iger in nogavic lahko izračunam. Pa začnimo. Vse moje knjige sem zložila na 7 kupov. Na vsakem kupu je 10 knjig. Kako bi izračunala, koliko knjig imam? Res je, imam 10 plus 10 plus 10 plus 10 plus 10 plus 10 plus 10 knjig. To je kar 70 knjig. Pa bi lahko ta račun zapisali še krajše? Imamo 7-krat po 10 knjig. Zato lahko zapišemo, da je knjig 7×10. In tudi to je 70. Kaj pa igre? Igre imam pospravljene na 3 policah. Na vsaki polici imam 5 iger. Kako bi izračunala, koliko iger imam? Res je, imam 5 plus 5 plus 5 iger. To je kar 15 iger. Izbira je res pestra. Pa bi lahko račun zapisali še krajše? Imamo 3-krat po 5 iger. Zato lahko zapišemo, da je iger 3×5. In tudi to je 15. Zdaj pa k nogavicam. Le koliko jih je? Če imam en par nogavic, sta to 2 nogavici. Ker imam 1-krat po 2 nogavici, lahko zapišem, da imam 1×2 nogavici. Če imam 2 para nogavic, so to 2 plus 2 je 4 nogavice. Kako pa bi to zapisali krajše? Res je, ker imam 2-krat po 2 nogavici, lahko zapišem to kot 2×2 je 4. Kaj pa, če imam 3 pare nogavic? Potem imam 2 plus 2 plus 2 je enako 6 nogavic. Ker imam 3-krat po 2 nogavici, lahko to zapišem kot 3×2 je 6. Če imam 4 pare nogavic, so to 2 plus 2 plus 2 plus 2 je 8 nogavic. Ker imam 4-krat po 2 nogavici, lahko to zapišem kot 4×2 je 8. Če imam 5 parov nogavic, so to 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 je 10 nogavic. Ker imam 5-krat po 2 nogavici, lahko to zapišem kot 5×2 je enako 10. Če imam 6 parov nogavic, so to 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2. 12 nogavic. Ker imam 6-krat po 2 nogavici, lahko zapišem 6×2 je 12. Če imam 7 parov nogavic, so to 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 je 14 nogavic. Ker imam 7-krat po 2 nogavici, lahko to zapišem kot 7×2 je 14. Če imam 8 parov nogavic, je to 2 plus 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 2 je 16 nogavic. Ker imam 8-krat po 2 nogavici, lahko to zapišem kot 8×2 je 16. Če imam 9 parov nogavic, imam 2 plus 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 2 je 18 nogavic. Ker imam 9-krat po 2 nogavici, lahko to zapišem kot
Devetkrat dva je 18. Če imam 10 parov nogavic, je to 2 plus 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 2, 20 nogavic. Če imam 10krat po 2 nogavici, lahko to napišem. 10krat 2 je 20.